Državno prvenstvo gluhih v bovlingu je letos zaznamovala kombinacija tradicije, napetih obračunov in premešanih vlog med najboljšimi. Kranjčani pa so z osvojenimi medaljami pustili močan pečat. Minulo soboto, 21. marca, je v Ljubljani v bovling klubu 300 potekalo državno prvenstvo v bovlingu gluhih v konkurenci posamezno in dvojice. Na tekmovanju, ki ga je organizirala Športna zveza gluhih Slovenije v sodelovanju z bovling klubom 300, se je pomerilo 45 tekmovalcev. Potekalo je v 2 terminih, odločali pa so zadnji meti, ko so bile razlike med najboljšimi zelo majhne. Lansko leto, ko smo igrali tudi posamezno, je Miha Gec iz Novega mesta presenetljivo osvojil prvo mesto. Letos pa je žal spet prišlo do spremembe. Zdaj vodim jaz, on pa je padel na drugo mesto. Verjamem, da bo naslednje leto bolj zavihal rokave in izboljšal rezultat. Glede lanskoletnega tekmovanja sva bila skupaj s Tomijem, oba sva bila prvaka v dvojicah, letos pa igram z Alešem. Razlike med obema igralcema ni, a oba sta dobra motivatorja in motivirana. Mi trije včasih igramo v trojicah. Rekel bi, da mi trije čutimo igro na enak način. Danes sta oba odlično igrala. Pri eni igri mi je šlo vmes nekoliko slabše, enako pri njem, a drug drugemu sva pomagala dobivati točke. Vidim, da je najin rezultat dober. Kaj se bo zgodilo v drugi skupini, pa ne veva. Pustiva se presenetiti. Bovling ima med gluhimi pomembno mesto na mednarodni ravni. Po podatkih Mednarodnega odbora za šport gluhih ICSD je postal del olimpijskih iger gluhih leta 1997, kar je vplivalo tudi na razvoj tega športa v Sloveniji. Evropska prvenstva za gluhe potekajo že od leta 1982 pod okriljem Evropske športne zveze gluhih EDSO. Poseben pomen letošnjemu prvenstvu daje tudi obletnica razvoja bovlinga med gluhimi v Sloveniji. Rad bi povedal, da je bilo pred 30 leti na današnji dan ustanovljeno Bovling društvo Ljubljana z namenom, da se bovling razširi po Sloveniji. Takrat je bilo v Sloveniji najbolj popularno kegljanje. Nato smo pregledali pravilnik in ugotovili, da ta šport takrat nima olimpijade gluhih v kegljanju. Prav tako ni bilo evropskega prvenstva v kegljanju za gluhe. Nismo vedeli, kaj naj zdaj storimo, zato smo se odločili za bovling. Na začetku sta bili 2 društvi, nato pa se je počasi širilo do danes približno na 10 društev. Sedaj v drugi skupini že igrajo. Opažam, da imajo nekateri igralci dobre rezultate. Bomo videli, kako bo do konca. Upam, da ostaneva prva, druga ali tretja. Drživa pesti. Drživa pesti. Trenutno sem tretji. V drugi skupini bomo videli, če me bo kdo prehitel. Če pa me ne bo nihče prehitel, bom tretji in si bom prislužil medaljo. Lansko leto sem bil prvak. Letos sem imel malo smolo, ker sem že igral v prvi skupini. Rad bi igral v drugi skupini, ker sem navajen igrati popoldne, ne zjutraj, saj delam vedno ponoči. To me malo zmede, ker nisem navajen igrati zjutraj.
Trenutno še vodim na drugem mestu, ampak kot vidim, da so drugi igralci močni. Moji soigralci iz Dolenjske močno vodijo, enako tudi igralci iz Maribora. Mislim, da bodo na koncu dosegli 4. ali 5. mesto. Danes sem bila psihično sproščena. Med igro nisem želela gledati na druge in njihove rezultate. Lani sem spremljala rezultate drugih in bila zelo živčna. Zdaj sem gledala nase, na svojo igro, ne levo, ne desno. Bila sem sproščena in presenečena, ko so mi povedali, da sem prvakinja v posamezni konkurenci. Takrat sem bila res vesela, da sem postala prvakinja. Nato me je zanimal še rezultat pri dvojicah. Takrat tekma še ni bila končana. Novogoričanki sta še igrali. Na koncu je bilo izenačeno in oni dve sta postali prvakinji, mi dve pa smo osvojili drugo mesto v dvojicah. Bravo! Skupaj sva se danes odlično počutili. Ni bilo živčnosti, bili sva sproščeni in dobro sva igrali. Lani sva v dvojicah osvojili drugo mesto, v posamezni konkurenci pa sem bila 3. Danes nisva veliko razmišljali, le metali sva in igrali sproščeno. Res sva skupaj postali prvakinji, kar naju je presenetilo. V posamezni konkurenci sem bila 2. Bravo! Lansko leto je bilo zame grozno. Moja krogla se je zataknila v mehanizmu. Takrat sem bila živčna in sem slabše igrala. Letos pa je bilo odlično, vse je lepo delovalo, skoraj brez ustavljanja in težav. In še kapo dol Sonji, ima trud in voljo, veliko se udeležuje tekem, nikoli ne odneha in gre naprej. Vedno jo spremljam, bila je odlična. Imam veselje do bowlinga. Ni pomembno, ali so rezultati dobri ali slabi, glavno je sodelovanje, rada imam šport. Letos sva zelo veseli, da smo postali prvakinji. Ne moreš biti vsako leto prvi, to je odvisno od sreče in volje. Pomembno je, da sva veseli. V moški konkurenci dvojic, kjer je nastopilo 18 dvojic, so se med dobitnike medalj znova uvrstile iste ekipe kot lani, vendar v spremenjenem vrstnem redu, kar potrjuje izenačenost najboljših. Rad bi pohvalil dobro organizacijo Športne zveze Slovenije. Zelo sem vesel, da smo osvojili toliko medalj. Ja, danes je bila tekma dokaj ostra, no. Glede na to, sva vesela, da sva dosegla drugo mesto in tudi za ostale naše tekmovalce sva zelo vesela, da so osvojili toliko medalj. Je pa neka tekma vedno med našima dvema ekipama in letos sta pač zmagala naša prijatelja, drugo leto pa bomo mi dva.
Tekmovanje je tako še enkrat potrdilo, da bowling med gluhimi ostaja pomemben del športnega udejstvovanja kljub izzivom in spremembam. Naslednje državno prvenstvo v odbojki 3M+3Ž bo v soboto 11. aprila v športni dvorani Osnovne šole Kašelj v Ljubljani Polje.